se stigne, vse je mimo, ko moči preveč hitimo. Glej naprej, ko pogrešaš čar večera, ko izgine tvoja vira. Glej naprej, da odkriješ nova polja, ko potrebna tvoja volja. No, tista nedela, ko je se pripravil tete na urje, je bilo pa kar hudo. Ko je to zagrmel, ko se je to zasvetlil, ne, je, jaz sploh nisem videl, a je pok naprej, a se je zasvetlil prej. Na tist, ko je to tresknal, smo doma rekli, strela udarila, tu smo jem pa govorili, da je na letališču strela udarila. Na tistem se jaz osedil na bicikli, pa sem se pripeljal tule s jem, pa sem videl, da je v tete v vrbu tele noter čisto razklana. Pa je še kar malo smodil se dol iz tete vrbe. Po pa nekaj gledam, pa grem tele parkovnik vanc, pa pridem na letališče, grem v spredi gledati, pa pogledam čist na vrh, tukaj gori tam, ko je bil tist daljnovod. Na tistim daljnovodi je bilo pa gori, je glih tako, ko bi jedn sedel gor, pa ko bi cigaret kadil. Pogledam, ko pa je to? Jaz sem rekel, viš, da to pa je, tu pa je se ja nekaj smodi. No, pa grem pa počas malo bližji, gledam, pa so pa že gasilci prileteli. Ampak to je bilo v trenutku, ko so gasilci prišli, za 10 minut se je že sprednja stena dol usula. Tak je to gorelo. Sklenjenega, ne, ko damo tukaj skupaj. Ja, kurva je tale, te sredi. Ja,
Trgovcem, pa to smo tehnične stvari rešovali. Zamujam. No, pa tako, dobivaš me. Ja, dobivam. To hodi, kuri. Deši, da ne, da ne, štom ne. Ja, ne. Hvati še vne po konc zdaj. Se gledam na YouTube. Ki ne tukaj. Ja ne dam tja, če moram imeti točno lato od tukaj do tja. To je to.